Parkeljni so že v Medvodah. Podatki volitev so uradni. Darovali bomo za Marušo. Ukrepi za varno starost. Po sledeh pravilnika. 100 let po prvi svetovni. Medvode na razglednicah. Uspehi badmintonistov pred Forco. Lepo pozdravljeni. V soboto so se v Goričanah ponovno slišali peklenski kriki, saj se je odvijala sedaj že tradicionalna noč parkeljnov. Navkljub slabemu vremenu se je prišlo predstaviti preko 400 parkeljnov, poleg domačih še iz 3 sosednjih držav. Vreme pa ni zaustavilo niti velikega števila radovednih obiskovalcev, ki so si želeli pobliže ogledati te peklenske maske. Pred 7 leti so organizatorji noči parkeljnov dobili idejo, da bi v Goričanah priredili dogodek, kjer bi se lahko predstavili parkeljni iz celotne Slovenije. In po uspešni prvi noči parkeljnov se je to hitro razvedelo tudi preko meja naše države, tako da so se kmalu tega dogodka udeleževali tudi parkeljni iz tujine. Tako so se tudi letos poleg parkeljnov iz Slovenije prišli pokazati tudi parkeljni iz Avstrije, Italije in Hrvaške. Dogaja se 7. noč parkeljnov v Goričanah, nekateri se predstavili, so parkeljni iz 4 držav, nastopilo jih je preko 400, 3 skupine so nažalost odpovedale verjetno zaradi vremena. Letos se je tako ponovno preko 400 parkeljnov sprehodilo po ulicah v Goričanah. A s kakšnim namenom so pravzaprav prišli? Dobar dan, jaz bi pa sam prašal, odkud ste prišli? S kakšnim namenom pa ste danes tukaj v Goričanah? Otrok v Goričanah res ni manjkalo, zato so parkeljni hitro našli take, ki so se odločili, da se jim bodo postavili po robu. Malo preveč smo nagajali parkeljem, pa kakšno šibo smo probali ukraditi, pa so nas. A pa se vi nič ne bojite parkeljnov, da jim tako nagajali? Kje pa? A navkljub velikemu številu parkeljnov so jih organizatorji znali spraviti v red. Ne, parkeljni nas kar upoštevajo, dejstvo je, da organizacija tako velike prireditve zahteva kar veliko resnost iz vseh smeri. Čeprav parkeljni niso nagajali organizatorjem, je njim nagajalo vreme, kajti zaradi dežja so bili prisiljeni sam dogodek malenkost okrniti. Kot smo že navajeni, nam vreme kar velike težave vedno povzroča in glede tehnične izvedbe, luči, ozvočenja, vse te zadeve je bilo tudi danes malo okrnjeno, zaradi tega, ker pač na dež ne moramo postaviti teh zadev. Navkljub slabemu vremenu je bil odziv tako obiskovalcev, kot tudi parkeljnov zelo pozitiven. Parkeljni sicer niso nikogar odpeljali nazaj v pekel, a so namesto tega za konec dobili veselico z Markom Vozlom, katere so bili tako oni, kot tudi obiskovalci, zelo veseli. Še druge volitve v letošnjem letu so za nami, po državnozborskih še lokalne. V četrtek so pod slednjimi črto potegnili še v občinski volilni komisiji, ki predsednikuje Martina Hren. Tako so vsi prej neuradni podatki postali uradni. Uradno smo za novega župana izvolili dosedanjega Nejca Smoleta in uradna so postala imena članov občinskega sveta. Mandate pa bodo potrdili prihodnji četrtek na prvi seji v novem mandatu. Da so lokalne volitve potekale brez zapletov in brez pritožbe, je bila končna ocena članov občinske volilne komisije v četrtek popoldne, ko so uradno zaključili delo. Volitve so za nami, pritožbe nismo imeli nobene, pripombe tudi mi ni znano, da bi bile kakšne pripombe, kandidati so izvoljeni, ravno kar smo zaključili sejo in potrdili vse kandidature, tako da zdaj dobijo kandidati vsi odločbe in zadeva bo šla naprej. Člani volilne komisije so na dan volitev obiskali vseh 22 volišč v občini, ki se po novem nahajajo na 17 lokacijah. Se je bilo nekaj volišč, ker niso bila prilagojena tudi invalidnim osebam iz dosedanjih lokacij prestavljena na obstoječa ustrezna. Volilni odbori pa so opravili tudi nekaj glasovanj na domu in morda celo rešili življenje. En primer je bil pa v Pirničah, da lahko rečemo slogan volitve rešujejo življenje. Člani volilnega odbora v Pirničah so obiskali gospo, ki je imela glasovanje na domu, je invalidka in ko so prišli k njej domov, je imela prostor v zakajen, v prostoru pa že ogromno ogljikovega monoksida. Poklicali so gasilce z Gorne Pirniče,
Ti pa so obvestili še ljubljansko brigado zaradi prevelike prisotnosti monoksida. Odstranili so tisto žerjavico in vzrok požara ter prevetrili vse prostore in gospo rešili, tako da mogoče bi sledilo najhujše, tako pa lahko veselo poročamo, da je volilni odbor rešil gospo. Občinska volilna komisija bo glede na izkušnje pridobljene tudi ob tokratnih volitvah, ko je bilo nekaj nelagodja prav pri volitvah v svete krajevnih skupnosti, županu in novi sestavi občinskega sveta vendarle predlagala spremembe. Da bi v krajevnih skupnostih ukinili volilne enote, ker bi bilo to veliko enostavneje in bolje za volivce. Krajevna skupnost Preska Žlebe je na primer razdeljena na tri volilne enote. Krajevne skupnosti Senica, Medvode center in Pirniče na štiri in krajevna skupnost Mlenikar na pet volilnih enot. Član občinske volilne komisije dr. Roman Lavter, ki je tudi direktor službe za lokalno samoupravo, sicer obstoječi volilni sistem lokalnih volitev označuje kot dober. No, volilni sistem je pravzaprav enak že od leta 1994 in to je njegova glavna kakovost. Zelo pomembno je, da so takšni sistemi relativno trajni, da se ne spreminjajo iz volitev v volitev, zato so tudi rezultati in primerjave med volitvami bistveno bolj verodostojne. Hkrati pa je volilni sistem zadosti fleksibilen, da si ga občine, ko gre za volitve ožjih delov, se pravi krajevnih, vaških in četrtnih skupnosti, prikrojijo po svoje. Nekatere občine imajo pri tem bolj, druge pa manj srečno roko in kadar imajo manj srečno roko, to pomeni več ovir za kandidate, bolj zapleteno glasovanje za volivce in pa seveda tudi več dela in večjo pozornost za občinske volilne organe. Glede na to, da naš občinski svet šteje več kot 13 članov, torej 23, zakonodaja predpisuje proporcionalni volilni sistem z uporabo Dihontovega količnika, ki skupaj s preferenčnimi glasovi marsikdaj premeša štrene posameznim listam, pa tudi med posameznimi volilnimi enotami. Za potrebe volitev v občinski svet je naša občina namreč razdeljena na tri volilne enote. Če bi bil drugačen sistem, mogoče vsaj znotraj volilne enote, večinski sistem, kjer bi imeli mi volivci možnost 7 kandidatov, če smo iz druge volilne enote, obkrožiti na različnih listah, bi bil rezultat teh volitev po vaši oceni drugačen, kot je sedaj, ko poseže Dihont? Rezultat morda ne, bi pa bil pravzaprav postopek bolj enostaven. Na eni strani bi imeli volivci precej lažje delo, ko bi zbirali podpise za kandidature. Na drugi strani bi imeli volivci kot glasovalci precej bolj enostaven postopek pred sabo z eno samo glasovnico. Hkrati pa bi bilo tudi delo in predvsem nadzorna funkcija občinskih volilnih organov nekoliko bolj enostavna. V primeru, ko pa imate veliko volilnih enot, pa je seveda večja verjetnost, da pride na kakšnem volišču tudi do nenamerne napake. Na tokratnih lokalnih volitvah je za občinski svet kandidiralo 209 občanov na 13 različnih listah, 9 strankarskih in 4 nestrankarskih. Svoje liste kandidatov je v vseh treh volilnih enotah uspelo popolniti le 3 nestrankarskim listam in prav nobeni od političnih strank. Zaradi neupoštevanja spolne kvote pa je bila zavrnjena kandidatura socialnim demokratom v 3. volilni enoti. Torej, število kandidatov na kandidatni listi, ko gre za proporcionalne volitve, ni pomembno. Kajti lista dobi enako število glasov, ne glede na to, koliko je na listi kandidatov, in ostanki med volilnimi enotami gre do tej isti stranki. Kar pa zadeva vprašanje o pravici volivca, da izbere, pa je njegova pravica vedno omejena z izbiro. Namreč, če politične stranke niso predlagale v vseh volilnih enotah svojih kandidatov, so že vnaprej omejile izbiro volivcev, s tem pa ni nič narobe.
Naj spomnimo, volilna udeležba je bila skoraj 53%, kar je za 3% točke večja kot pred 4 leti. Več kot 76% udeležencev volitev je za novega župana izvolilo dosedanjega, Nejca Smoleta, kar je za 10% točk več kot je kadarkoli dosegal njegov predhodnik. V občinskem svetu pa bo kar 13 predstavnikov liste Nejca Smoleta, kar je prav tako svojevrsten rekord, saj je doslej vseh dosedanjih 6 sestavah občinskega sveta eni listi uspelo pridobiti največ 5 mandatov, in to dvema nestrankarskima listama in stranki SDS. V občinskem svetu bo sedelo 11 članov, ki že imajo svetniške izkušnje, in 12 novincev v tej vlogi, kar 18 je nestrankarskih kandidatov in le 5 strankarsko opredeljenih. Na eni strani morda zato, ker je zaupanje v politične stranke nekoliko omajano, po moji presoji neutemeljeno, pa vendar. Po drugi strani pa tudi zato, ker je to neka značilnost, ki velja za lokalne volitve, predvsem zato, ker je število glasov, ki ga mora skupina volivcev zbrati, bistveno nižje, kot bi bilo, če bi kandidirali za državnozborske volitve. In zato se pri državnozborskih ali predsedniških volitvah le redko ali skoraj nikoli ne zgodi, da bi kandidata predlagala skupina volivcev. V nedeljo je mimoidoče in mimovozeče presenetila modra barva v kanalu ob papirnici Gorečane, ki je bil zgrajen za potrebe male hidroelektrarne Savskih elektrarn. Občane je zaskrbelo, da je prišlo do izlitja nevarnih kemikalij. Papirnica Goričane pa pojasnjuje, da je šlo zgolj za optični učinek in da je voda, ki se po kanalu izliva v Soro, na nivoju pitne vode. Pri vzorčenju se je namreč potrdilo, da je bila voda v spodnjem kanalu popolnoma brezbarvna in prozorna, zaradi betonskega dna kanala pa je dobila modrikasto nianso. Po drugi strani pa je voda v reki Sori po obilnih padavinah postala zelo motna in rjavkasto obarvana, zaradi česar je prišlo do izrazitejše vizualne razlike v obarvanosti. Minuli teden je bil v enem od tiskanih medijev obnovljen primer suma nasilja v družini, ki so ga obravnavali na osnovni šoli Preska pred 4 leti. Prispevek je precej negativno nastrojen proti odgovornim na šoli, ne zato, ker ob sumu nasilja v družini ne bi odreagirali, ampak zato, ker so in kako so. Ovadba zoper očeta takrat 10-letne deklice zaradi suma kaznivega dejanja zanemarjanja mladoletne osebe in surovega ravnanja je bila sicer zavržena. Prav tako pa tudi kazenski ovadbi, ki sta jo starša podala zoper šolo in učiteljico, ki je odreagirala na sum nasilja. Res pa je, da so se tožniki na razsodbo pritožili. Pričakujejo namreč odškodnino za duševne bolečine. O vsebini primera, ki se je zgodil pred 4 leti, se z ravnateljem osnovne šole Preska Primožem Jurmanom nismo pogovarjali, saj šola ni tista, ki bi bila dolžna ugotavljati, ali je dejansko šlo za nasilje v družini ali ne. Dejstvo pa je, da je šola dolžna odreagirati že na sam sum nasilja na domu. Bodi si, da je pedagoški delavec sam pri otroku opazil spremembe, ki bi bile lahko posledice nasilja, ali mu je otrok zaupal, da je žrtev nasilja, ali pa da razpolaga z informacijo o nasilju od tretje osebe ali pa je bil sam priča nasilju. V primeru neodreagiranja je kazensko odgovoren, zagrožena je celo zaporna kazen. Zakonodaja sama natančno predpisuje, tukaj imam v mislih predvsem kazenski zakonik Republike Slovenije, da v primeru nedelovanja in neodreagiranja šole to pomeni odgovornost tako tistega učitelja ali pa posameznika, ki je do takšnih informacij prišel, pa tudi vodstva šole, torej to pomeni, da v takšnem primeru, ko je pred nami sum na nasilje na domu, more šola absolutno odreagirati. Na šolo tukaj mislim na vodstvo in pač vse tiste zaposlene, ki delujejo na šoli.
Družina deklice, ki se je medtem že prešolala, je podala zahtevo po inšpekcijskem nadzoru. Že konec leta 2014 je bila šola pod drobnogledu vzeta zaradi postopka v protokolu, ki ga narekuje pravilnik o obravnavi nasilja v družini. Leto kasneje pa je bila pod inšpekcijskem nadzoru še ena izmed učiteljic zaradi učitelne diskriminacije v konkretnem primeru. V obeh primerih je bil inšpekcijski nadzor zaustavljen. Res pa je šolski inšpektor ugotavljal določene nepravilnosti. Zato je ravnatelju izrekel opozorilo. V vsebinskem smislu šola ni kršila nobene zakonodaje. Tukaj smo imeli morda kakšen postopkovni spodrsljaj, ki pa vsebinsko ne odseva in ne vpliva na končno delovanje šole in takšne trditve so pravzaprav milo rečeno zavajanje. Če pride do opomina, potem kaj? Kakšne bi imel sicer še šolski inšpektor možnosti? Ja, šolski inšpektor ima pravzaprav široko možnost izrekanja določenih sankcij. Ne? V končni fazi in zaključni tisti najbolj radikalni konsekvenci lahko predlaga svetu šole tudi od poklic vodstva šole. Starši so vložili še dve kazenski ovadbi, eno proti učiteljici, ki je detektirala sum nasilja na domu, in drugo proti šoli. Gre za odškodninski tožbi zaradi duševnih bolečin. Sodišče je tožbo v vseh točkah obtožnice zavrnilo in kot pravi Jurman, je bila s tem za njega in šolo zadevo zaključena, kljub temu, da so se starši na slednjo razsodbo pritožili. Eno tako, da pravzaprav z mirno vestjo in z visoko dvigneno glavo odhajamo v prihodnost z zavedanjem, da bo do tega verjetno še kdaj prišlo in da bomo na šoli zagotovo odreagirali podobno, kot smo sedaj, torej vse za zaščito otroka. In samo to nam je v prvem planu, vse ostalo je pa tisto, kar pride zraven. Mi ne moramo vplivati na to, kakšen miseln vihar to sproži v glavah posameznikov, smo pa tudi na to pripravljeni in družba se sedaj v zadnjem času zelo diverzificira in tudi sama šola je temu zelo izpostavljena, zato smo seveda v sodelovanju z našim odvetnikom, ker smo pač pravzaprav bili prisiljeni tudi se povezati s pravniki, torej bomo pripravljeni tudi v bodoče. In vprašanje, ki se je zastavilo nam, ne le zakaj se primer še vedno medijsko izpostavlja, kar prav gotovo ni v korist danes 14-letnega dekleta, ampak vprašanje, ali bodo pedagoški delavci sploh še bdeli nad stanjem ali bodo raje pogledali stran. Ja, to so ene najtežjih odločitev, zato ker pravzaprav nikoli ne veš, ali delaš komu krivico, ali si dovolj pregledal celotno ozadje, a si se prav odločil, velikokrat so tudi neprespane noči, skratka. Velika dilema je tako za učitelje kot za ravnatelja. Za ravnatelja ravno tako težko, mogoče včasih še teže kot za učitelje, ker ravnatelj le prevzema tisto bistveno odgovornost. Se pa seveda ravnatelji trudimo, da bi usposobili učitelje oziroma da bi jim predali določeno znanje, kako ravnati ob zaznavanju nasilja. Sledita dva prispevka o dogodkih, ki sta se dogodila že pred časom v obdobju volilne kampanje. Njuna vsebina pa je brezčasna in sta lahko počakala na bolj umirjeno povolilno obdobje. Društvo upokojencev Smlednik je organiziralo predavanje na temo padcev. Kulturna zveza Medvode pa nas je povabila na ogled videozapisa, ki je nastal ob strokovni ekskurziji po avstrijskem Koroškem. Zdravnica Nada Preširan je ponovila temo, ki jo je predhodno osvetlila že pirniškim upokojencem. In to so predvsem napotki, kako ravnati, da do padcev pri starejših sploh ne bi prišlo. Preventiva. Predvsem apel starejšim, da se zavestno odločijo, kaj in kako bodo delali in da se izogibajo nekaterim situacijam, pri katerih so padci pogostejši. Absolutno je urejeno zunanjega okolja v smislu preprečevanja ovir, olajševanje dostopov, pravilna osvetljenost, ravna tla, uporaba nedrsečih površin, mehkih površin, kjer je to možno, je sicer zelo pomembna, ampak še zmeri mislim, da je tudi tisto ravnanje ljudi pomembno, ampak veste, to
O teh stvarih je treba premišljati začeti pravi čas in si nekako tudi potem organizirati življenje nekako pravočasno. Ne čakati, da na stara leta že doletijo, ampak je treba nekako na te stvari misliti že nekoliko prej. Ker je treba seveda včasih, veste, tudi nekoliko prilagoditi bivalno okolje. Saj pri mlajših, starejših, se zlasti pri moških veliko poškodb zgodi zunaj, a ne? Tukaj so pomembni te zunanje dejavniki v smislu urejenosti okolja, ampak v globalu gledano, veste, je pa več poškodb doma. In to v kopalnici mogoče? Ja, v kopalnici ali pa recimo pri nekaterih opravilih, ko se, bom spet rekla, zlasti moški včasih kar nekoliko precenjujejo. Veste, starejši gospodje bi še obrezovali sadno drevje, čistili žlebove na hišah in se lotevali podobnih opravil, kar ni zmeraj pametno in racionalno. V nadaljevanju je spregovorila tudi o pravici do dodatka za pomoč in postrežbo ter opozorila na dejstvo, da ta pravica izvira iz delovnega razmerja. In ni odvisen samo od zdravstvenega stanja, še manj je pa to socialni dodatek, ne? Torej vezan je na pokojnino in jo lahko dobijo tisti upravičenci, ki sicer imajo pokojnino, pa potrebujejo pomoč pri upravljanju večine osnovnih življenjskih opravil vseh ali pa so v tako zelo slabem zdravstvenem stanju, da potrebujejo še neke konkretne medicinske, zahtevnejše postopke, ki jih lahko izvaja samo zdravstveno osebje, na primer v institucionalnem varstvu ali pa včasih svojci, če se ustreznega medicinskega postopka naučijo v bolnišnici, kar je potem tudi potrjeno v dokumentaciji zdravstvenega kartona. Zvonka Hočevar, direktorica Doma za starejše v Kranju in dolgoletna članica Medvoškega občinskega sveta iz vrst Tesusa, je zbranim predstavila tri oblike socialno-varstvenih storitev, ki so vzpostavljene tudi na območju naše občine. Pomoč družini na domu, institucionalno varstvo v Centru za starejše Medvode in še dnevno varstvo, storitev, ki jo je center uvedel z letošnjim letom. Namen predstavitve pa je bil predvsem podati informacije. Na koga se lahko človek obrne, kadar potrebuje pomoč, bodi si kot svojec, bodi si kot neposredni uporabnik. Tudi te informacije, kdaj je kdo upravičen do pomoči, starejši, kaj z invalidnimi osebami, zlasti z mlajšimi, ki nekako nikamor ne pašajo, pomoč pa stalno potrebujejo. Kako je s storitvami, kadar gre za začasne oblike pomoči, ko človek še lahko nekako funkcionira doma, da še ne potrebuje doma in ne nazadnje te dolge čakalne vrste za sprejem v dom, katere storitve lahko dobi, predno pride na vrsto. To je pravzaprav glavni namen današnjega predavanja, današnjih informacij, ki sem jih želela podati tem uporabnikom in pa svojcem. Kot velik napredek pri storitvi pomoč družini na domu je izpostavila predvsem dejstvo, da je občini Medvode uspelo na mesto Centra za socialno delo, ki je to storitev izvajal le od ponedeljka do petka od 6. do 14. ure, izbrati drugega izvajalca, to je Zavod Komet. Ki resnično izvaja pomoč od ponedeljka do nedelje, do poldan in popoldan in da to pomoč res lahko dobi nekdo, ki jo potrebuje. In to pomoč financira res občina v izredno velikem obsegu, lahko rečem 3/4, če je cena dobrih 20 evrov in če uporabnik plača komaj 5 evrov, potem vemo, v kakšni veliki količini finančne pomoči prispeva občina in tukaj se bomo prizadevali, da to ohranimo v večjem še v večjem številu, kot je sedaj, tako da resnično vsak, ki jo potrebuje, to pomoč tudi dobi. Že sicer pa bi bilo del problematike potrebno reševati na ravni države. Na ravni države je predvsem pomembna dolgotrajna oskrba, da končno resnično sprejmemo ta zakon, ki bo omogočil širšemu številu starejših in invalidnih oseb, da to pomoč dobijo. Danes je to institucionalno varstvo in pomoč na domu, pravzaprav ti dve obliki pomoči, dejansko pa ogromno sorodnikov skrbi za svojce doma, pa zaradi tega nimajo nikakršne niti finančne, niti druge pomoči, in to se mi zdi izredno pomembno. Že konec oktobra je Občinska kulturna zveza Medvode povabila na ogled videozapisa, ki je nastal ob letošnji strokovni ekskurziji v mesecu maju. No, tukaj smo želeli na Občinski kulturni zvezi Medvode organizirati eno strokovno ekskurzijo. Tukaj je bilo več predlogov in na koncu smo se odločili, da gremo na avstrijsko Koroško, spoznati lepote
avstrijske Koroške in pa seveda, da se srečamo z, v Borovljah, v gledališču Cingelc z njihovim društvom, da se njim predstavimo in moja želja je, da na takih strokovnih ekskurzijah se člani med seboj spoznajo, izmenjajo mnenja in mislim, da je to ta pravi način. Medvoške kulturnike je na avstrijskem Koroškem sprejel predsednik Prosvetne zveze Borovlje Roman Verdel, ki je predstavil kulturno dogajanje v kraju in sprejel tudi vabilo na drugi Aljažev teden prihodnje leto, ki naj bi, tako Meglič, postal stalnica v začetku maja. No, oni so izredno močni na glasbenem področju, imajo čudovite zbore. Tudi Roman Verdel je direktor oziroma ravnatelj glasbene šole na Koroškem in oni se bojo predstavili pa, to se pravi, njihov zbor bo prišel in tukaj bi pa želel kot predsednik OKZ-ja, da bi v tem tednu, v Aljažnem tednu, da bi sodelovali tudi društva tukaj v Medvodah z različnim programom, ker jaz mislim, da tukaj v Medvodah imamo različne društva z različnim programom in tukaj v tem tednu bi lahko resnično to imeli to sožitje. Za cilj si je zadal prav večje povezovanje med kulturnimi društvi in tudi z javnim zavodom Sotočje. Seveda med seboj poznamo, samo ni pa nobene pravilne koordinacije med društvi. Želimo, da bi se društva odprla, da bi resnično sodelovali tukaj, naj tudi omenim javni zavod Sotočje, svet za kulturo. Tudi mislim, to sodelovanje med javnim zavodom Sotočje in med društvom bi morali to v bodoče bolj organizirati. Tako kot recimo današnji dan sta bila dva dogodka. Upa tudi, da jim bo končno uspelo skozi proceduro na občinskem svetu pripeljati pravilnik z novimi merili in kriteriji za razdelitev sredstev, namenjenih za delovanje in projekte kulturnih društv, ki bodo usklajena znotraj občinske kulturne zveze. No, to je eno posebno poglavje. Ne bi zdaj tukaj šel v podrobnosti, ampak v preteklosti se je pokazalo, da tudi lobiranje je zelo, zelo potrebno. Mi pa niti nismo bili najbolj verzirani v tej smeri. Prav zaradi neusklajenosti znotraj same kulturne zveze je pravilnik v minulem mandatu ostal pred sejno sobo občinskega sveta. Sobotni letni koncert moškega pevskega zbora Župnije Preska je bil uvod v letošnji teden Slovenske Karitas, ki ga bo naša televizija zaključila z nedeljsko oddajo Klic dobrote. Tekom oddaje bomo letos zbirali sredstva za dodatne terapije četrtošolke s spinalno mišično atrofijo Maruše Čarman z Ladje. Letošnji teden Karitas poteka od ponedeljka pa vse do nedelje. Z geslom Mladosti iz korenin modrosti nagovarja k povezanosti med mladimi in starejšimi. Mladi v družbi iščejo priložnosti, kjer se lahko izkažejo, dobijo svojo vlogo, se učijo in osebnostno rastejo. Starejši pa so povabljeni, da so odprti za ideje, ki jih prinašajo mladi, da jim zaupajo in jih sprejemajo v vsej njihovi enkratnosti. Prav to, kako se lahko mladi in starejši med seboj dopolnjujejo in učijo, pa je bila glavna misel direktorja škofijske Karitas Ljubljana Marka Čižmana na koncertu moškega pevskega zbora Župnije Preska, ki je pomenil uvod v letošnji teden Karitas. Ja, mladi se lahko naučijo od starejših poguma, vztrajnosti, predvsem poguma, če rečem temu, in optimizma, ker mladi to nikoli ne gledajo naprej z enim strahom. Medtem, ko se pa mladi lahko naučijo od starih odgovornosti, veselja do življenja in predvsem tega živega stika, ki ga imajo oni tako, se pravi človek, da se sreča človek s človekom, ne pa človek s človekom preko neke aparature. V tednu Slovenske Karitas se po Sloveniji odvijajo številne akcije zbiranja materialnih sredstev, poslanstvo pa ostaje enako. Pomoč tako pri materialnih kot nematerialnih stiskah ljudi. Obe stvari sta pomembni. Gotovo odgovor na materialno stisko, ki je bila, je in najverjetneje tudi bo. Poleg tega pa v sedanjih časih predvsem tudi odgovor na, se pravi, stisko odnosov, ko ljudje recimo zaradi takšnih ali drugačnih razlogov ostajajo sami, izolirani od recimo množice drugih ljudi,
Vemo pa sami, da kadar so ljudje povezani med seboj, je tako pomoč lažja in drugo sodelovanje. Na področju občine Medvode deluje 5 župnijskih karitas. Smlednik Pirniče, Sora, Katarina in župnijska karitas Preska, ki je bila tokrat zadolžena za organizacijo koncerta. Obhajamo teden karitas oziroma smo v začetku tega tedna in geslo letošnjega tedna karitas je Rast mladosti iz korenin modrosti. Osnovna dejavnost cerkve je bila ves čas dobrodelnost, da pomaga tistim, ki so ubogi, ki so pomoči potrebni. In se mi zdi, da v naši župniji, v župniji Preska, ta dejavnost pod okriljem seveda župnijske karitas deluje že 29 let od samega začetka. In izrednega pomena je, tako čutimo župljani oziroma tudi sodelavci župnijske karitas, da se tudi mladi učijo dobrodelnosti, ker dobrodelnost ne pride sama od sebe, ampak se jo je treba učiti, predvsem od starejših, od tistih, ki so imajo zelo odprto srce. Letošnji koncert so torej združili z letnim koncertom moškega pevskega zbora župnije Preska, ki prepeva že 13 let. Le leto manj od leta 2006 pa jih vodi zborovodja Marko Jankovec. Nekaj vzamemo iz svojega železnega repertoarja, kar je pa novega, pa poskušamo najdeti eno tako celovito, en tak sklop. Leto smo to posvetili slovenski ljubezenski tematiki, kjer je veliko žalostnih pesmic, takih in drugačnih, ko se može poslavljajo, grejo vojsko, se srečujejo, a ne. In potem, ko enkrat, ko se poročijo, ne, pa pridejo bolj take hudomušne na vrsto, kot recimo to, da se ženko skregata in take stvari. Ne. To smo malo skušali spraviti v en tak celovit sklop. Ne. 4 leta doslej je letni koncert moškega pevskega zbora župnije Preska v polni dvorani Valentina Oblaka v pastoralnem domu Preska moderiral Janez Dolinar. Tokrat pa je vezni tekst, ki ga je skupaj z eno od svojih črtic ponovno pripravil predsednik zbora Franci Bečan, interpretirala Pavla Petač. Letošnje število pevcev je le 13. Eden se je namreč preselil, eden pa, Jože Šuštršič, zbolel. Prav njemu so za hitro okrevanje pevci posvetili eno izmed pesmi. Poleg sakralnih so tokrat zapeli še nekaj slovenskih narodnih in avtorskih, pa tudi priredb narodno-zabavnih viš in zimzelenih popevk. Prvenstveno sem vodil zbor, pri čemer pa se včasih rad spopadam tudi s kakšnim novim izzivom. No, in za ta namen sem eno priredbo spisal. Ta Slovenija je pa tudi že naš stalni železni repertoar in to pa praktično vsakič že kar zapojemo, kadar je prilika. Napisal je priredbo za 2 pesmi, na koncu pa je zbor še spremljal na klavirju. Moški pevski zbor župnije Preska je med drugim zapel tudi ob spremljavi gostov, tria tup glasbene šole Celje, za katere je priredbe med drugim napisal tudi eden izmed njih, domačin Gašper Gortnar. Kaj je tisto, kar se vaše hčere učijo od vas, kaj vim vi jim lahko date in kaj ste vi mogoče vzeli od svojih staršev? Mislim, da je tisto, kar se od staršev prenese na otroka, največ zgled. Zgled predanosti neki stvari, ki jo imaš rad. In to stvar potem prenašaš naprej, ne skozi to, da otroke siliš, ampak da sam to živiš in otroci to vidijo in temu sledijo. Stvar ljubezen do glasbe in pa do dela in do odgovornosti, do družbe, do svojega kraja, konec koncev. Teden Karitas bomo na naši televiziji zaključili z nedeljsko oddajo Klic dobrote, v kateri bomo med drugim predvajali posnete koncerta, se pogovarjali z mladimi župljani Sore na temo gesla tedna in predstavili tudi Marušo Čarman z diagnozo spinalna mišična atrofija in njeno mamo Heleno, saj bomo prav za njiju zbirali sredstva. Tako odločitev so sprejeli v Karitas Sora. Maruška je, kaj ne rečem, en sonček, samo za župnijo, ampak za celo okolico. Občudujemo njeno mamico, ki je temu otroku posvetila v bistvu življenje. Občudujemo njuno sožitje in ker je v bistvu to življenjska zaposlitev za mamico, smo se odločili, da izkažemo hvaležnost in tudi pomoč, da konkretno zbiramo sredstva za njo, ker
ta zaposlitev in ne nudi kakšnih dodatnih privilegijev, nima plače za to, je pa to neprecenljiva služba in želimo ovrednotiti njeno delo in pomagati, kolikor pač moramo, tudi sredstvi. Zbrana sredstva bosta Maruša in njena mama Helena prvenstveno porabili za dodatne terapije, s katerimi poskušata doseči zastavljeni cilj. Da ostane pač gibalna čim dlje, kakor se da. A ne, ker to je progresivna bolezen. To se bistveno se slabša starostjo, napreduje, ne, se ne vem, ko dojenček se ni videl, da je karkoli problem. Potem se začnejo, a ne, skolioza. Maruša ima dve magnetni palci, ki se raztegujeta vsake 3 mesece, nekako raste s tem palcem. A ne, potem so kontrakture kolen. To je vse, v bistvu, za vse to je potrebno čim več fizioterapije. Gležnji so problem, ne. Roke so še najbolj, ker jih najbolj uporablja pri vsej zadevi. A ne. Tako da je pa nekaj novega. Maja letos so začeli te otroke zdraviti za to bolezen. In to pomeni kaj? To pomeni, da sicer ni zdravilo, da jih bo pozdravil, pač pa ustavilo napredovanje bolezni, kar je odlično. V petek 23. novembra so se v Kulturnem domu Smlednik z literarnim večerom, poimenovanim z umetniško besedo proti vojni, poklonili stoletnici konca Prve svetovne vojne in prazniku generala Rudolfa Maistra. Izbor poezije in odlomkov iz proznih del, skupno temo Prva svetovna vojna, je pripravila domačinka Marjeta Žebovec, sicer profesorica slovenščine in diplomirana etnologinja. Letošnji dan Rudolfa Maistra je imel poseben poudarek, saj mineva 100 let od pomembnih dogodkov za našo domovino. Dobili smo prvo slovensko vlado, začutili državotvornost v sklopu SHS, dočekali konec Prve svetovne vojne in prevzem oblasti v Mariboru, ki mu je grozilo, da bo postal del nemške Avstrije. V spomin na ta dogodek, pomemben za utrditev naše severne meje, je 23. november državni praznik Dan Rudolfa Maistra, ki ga praznujemo od leta 2005. Za moje pojme je njegova veličina predvsem v njegovi človečnosti. On ni bil vojak zato, da bi ubijal, ampak zato, da bi obvaroval svoj narod, da bi svojemu narodu zagotovil svobodno življenje na območju, ki si ga je izvolil. Obiskovalci so na literarnem večeru lahko prisluhnili pesmi in prozi na temo Prve svetovne vojne, ki jo je zbrala Marjeta Žebovec. Gre za dela tako uveljavljenih avtorjev, na primer Rudolfa Maistra, Alojza Gradnika, Franceta Bevka, Janeza Jalna in Ivana Matičiča, kot tudi tistih, katerih imena so manj poznana. Zajeli smo vse od začetka, se pravi od pesnikovega splošnega pogleda na vojno, pisateljevega razmišljanja ob začetku vojne, kako so se bojevali, kako so odhajali na fronto, kako je bilo civilistom, kako je bilo beguncem, kako so prihajali begunci nazaj, kako je bilo ranjencem in kako je bilo po vojni, ko je marsikdo, če je hotel res preživeti, moral svoje življenje zastaviti popolnoma na novo. Marjeta se s preučevanjem literature Prve svetovne vojne ukvarja od leta 2014 dalje. V tem obdobju je izdala kar 7 knjig na to temo, 4 od teh v samozaložbi. Željo po raziskovanju leposlovja na temo Prve svetovne vojne sem začutila takrat, ko sem raziskovala življenje in delo slovenskih literatov, rojenih v zadnjih desetletjih 19. stoletja. Takrat sem seveda tudi prebirala njihova dela in ugotovila, da so grozno trpeli. Trpljenje vseh, ki jih vojna prizadene, se odraža tudi v Marjetinih delih. Gre za 3 zbirke poezije, dramatike in kratke pripovedne proze, zbirko del Vinka Bitenca in kratek vojni roman Sončne pege, 2 knjigi Ivana Matičiča Skozi plamene Prve svetovne vojne in Moč zemlje in zbirko spominskih zapisov vojnih veteranov Bojevnik. Predvsem želim pokazati ljudem, da je vojna vedno zlo.
ni dobre vojne. Mogoče to lažje pokažemo na primeru prve svetovne vojne kot druge, ker druga je pravzaprav še preblizu. Še preveč sveže so te bolečine v zvezi z drugo vojno, veliko udeležencev še živi. Prvo pa res lahko spoznavamo iz pripovedovanja naših literatov. In takšno je bilo tudi občutje, s katerim so obiskovalci zapuščali literarni večer. Pretreseni ob slikah krute vojne, ki nam jih bodo v svojih delih večno risali literati in ob prebiranju katerih, je edino sprejemljivo spoznanje razumnega človeka, vojne nikoli več. Na 13. domoznanskem večeru prejšnjo sredo v knjižnici Medvode so predstavili le del velike domoznanske zbirke digitaliziranih razglednic knjižnice Medvode. No, iz precej velike zbirke, ki jo knjižnica Medvode ima, smo vseeno naredili skupaj en izbor takih razglednic, ki nekako povežejo zgodovino s sedanjostjo. Torej, gre za objekte, ki so nam še sedaj dobro znani, pa ni več tiste prvotne dejavnosti v teh objektih, ali pa gre za objekte, ki spominjajo na dejavnost ali pa prikazujejo dejavnost, ki bi jo v sedanjem času zopet radi obudili. Recimo, gre za objekte, kjer so bile gostilne včasih, pa jih sedaj ni, ali pa so v nekaterih še, ali pa gre za kakšne kopalne objekte, to so prav kopanje v samem centru Medvod, ki ga seveda tudi z dan današnjim obujanjem kopališča v Goričanah zopet poskušamo dati v prvi plan. Torej, tiste, ki nekako prikazujejo aktualne stvari, še danes aktualne. Med slednje sodi niz fotografij in razglednic, ki Medvode prikazujejo kot znan izletniško-kopališki kraj. V celotni predstavitvi starih razglednic so aktivno sodelovali tudi udeleženci domoznanskega večera, ki so obujali spomine na prikazane objekte. Kar se zgodovine tiče, pravijo, zgodovino je treba poznati, da se lahko iz nje kaj naučimo. In to drži tudi pri pregledovanju starih razglednic. Torej, govori o objektih, o lokacijah, kjer se je določena turistična dejavnost dogajala, pa se je zaradi bodisi vojnih vihar, bodisi socializma, bodisi zaradi kakršnih drugih koli stvari opustila, pa nam mogoče sedaj zopet prihajajo te lokacije v prvi plan in zakaj ne bi nekako to mrežo, ki je nekdaj funkcionirala, probal prenesti tudi v sedanjost, pa tudi dogodke oziroma dejavnosti nekako samo obuditi, ne pa na novo odkriva tople vode. Voditelj domoznanskega večera Jure Goličič je stare razglednice obravnaval predvsem iz vidika razvoja trajnostnega turizma. No, meni je predvsem škoda, da v samem središču Medvod ni več kopališča. Jaz moram reči, da napredek turizma in razcvet turizma v Medvodah absolutno povezujem z vodo, imamo je že v imenu na vse zadnje in je res škoda, da se samo vodo v samem centru ne dogaja več. In pa zelo moram reči, da mi je tudi spet iz turističnega vidika zelo škoda dvorca Lazarini oziroma v Valburgi Lazarinijeve graščine, kajti če bi bil ta objekt obnovljen v funkciji, v rabi, bi bil lahko to dalečno okolje in zelo tak reprezentativnih objektov za prenočitve, ki jih v Medvodah vse v taki večjem oziru precej rabimo, tako da zagotovo ta dva. Prireditev je spadala v sklop tedna slovenskih splošnih knjižnic. V drugi slovenski košarkarski ligi je bil odigran 8. krog, košarkarji Brinoksa Medvode pa so slavili v gosteh proti košarkarskemu klubu Grosuplje 67-87. V 9. krogu se bodo prihodnjo soboto doma pomerili s prvo uvrščeno ekipo Mesarija Prunk Sežana. V Ruki se je začel svetovni pokal v smučarskem teku. 5 Slovencev se je v uvodnem šprintu v klasičnem koraku uvrstilo v izločilne boje, med drugim tudi Ana Marija in Janez Lampič. Ana Marija je nastopila v drugi četrtfinalni skupini in zasedla 3. mesto, a je bil njen čas prepočasen za preboj naprej, kar je zadostovalo za končno 15. mesto. Janez Lampič je osvojil končno 29. mesto. Ana Marija je nastopila tudi na 10-kilometrski razdalji in ostala brez točk, osvojila je 35. mesto.
Na mednarodnem badmintonskem turnirju serije Future v Brežicah, ki je štel za svetovno jakostno lestvico, so uspešno nastopili tudi domači predstavniki. Med 150 tekmovalci iz 30 držav sta v mešanih dvojicah prvo zmago na članskih turnirjih dosegla člana Badminton klub Medvode Miha Ivančič in Petra Polanc. Prihajajoči vikend Badminton klub Medvode v domači dvorani pripravlja 10. mednarodni turnir Medvode Forza Cup za tekmovalce v kategorijah do 11, 13, 15 in 17 let. Najstarejša kategorija šteje tudi za točke evropske jakostne lestvice igralcev do 17 let. Medvoški policisti tokrat prometnih nesreč na območju občine Medvode niso obravnavali, vendar jim je kar nekaj dela povzročila obravnava različnih kaznivih dejanj. V Medvodah so obravnavali vlom v trgovino in še eno tatvino hrane. Tudi v Hrašah je nekdo vlomil v avtomobil, v Vikrčah pa so vlomili v objekt. Še tri kazniva dejanja so se zgodila v Medvodah, ponarejanje denarja, neupravičeno slikovno snemanje in poškodovanje tuje stvari. Nekdo je poškodoval tujo stvar tudi na ladji. Sicer pa so imeli pestro tudi v Goričanah, tam so morali posredovati kar pri štirih kršitvah javnega reda in miru. Za konec še običajno opozorilo pred tatovi in goljufi. Če ne boste pazili na svoje premoženje, bo brez vaših informacij in pomoči tudi policija imela manj možnosti, da te zlikovce, ki služijo na račun vaše nepazljivosti, tudi ulovijo. Zato le pokličite na številko policije, kadar opazite koga, ki se sumljivo smuka okrog vaših stanovanj ali pa vas poskuša preslepiti. Sicer pa do sredine decembra policija dela raziskavo o ocenah in stališčih prebivalcev Slovenije o delu policije. Zato bodite prijazni in poklikajte na spletno stran policije in rešite anketo. To je bilo vse v tokratni oddaji. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje ponovno prihodnji četrtek.